Noben človek še ni umrl od kačjega ugriza. Tisto, kar nas ubije, oziroma kar človeka ubije, je strup, ki je skozi vene prišel do srca in koga srce pošiljalo naprej po telesu. To je popolnoma enako kot situacija v življenju, ki se nam zgodi, recimo, ko nas kdo užali, ko nam nekdo pošlje negativno energijo, slabo energijo, ko nas nekdo razjezi, ko nas nekdo pošlje nekam, takrat je isto kot ugriz, ampak ni to tisto, kar nas počasi razžira, ampak tisti strup po tistem in ta strup po tem ugrizu je naš pomen te situacije, ki se je zgodila. Torej, če mene nekdo pošlje nekam in jaz dam temu pomen, tisto je tisto, kar mene počasi razžira. Takrat sem jaz prizadel samega sebe, srce, ker je to neresnica in tega telo ne prenese. In to je tisto, kar nas razžira, naš pomen neke situacije. Če mi hočemo ali nočemo, če se zavedamo ali se ne zavedamo, mi si sami kreiramo svoje življenje. Zdaj pa na podlagi česa mi kreiramo svoje življenje? Na podlagi misli, informacij, ki jih imamo, prepričan, ki potem vzbuja čustva in na podlagi čustva se mi odločamo v življenju. Odkot pa nam informacije pa misli? Na nezavedni ravni iz primarne celice družine, iz okolice, iz kolektivne zavesti, iz informacij, ki jih dobivamo od zunaj, iz šole, iz religije, iz televizije, filmov, risank. To je tisto, kar nam kreira življenje. In če mi ne izklopimo vsega tega in se sami poglobimo vase, si vzamemo čas zase vsak dan recimo, pa tuhtamo, kaj nam všeč, kaj nam ni všeč. Mi živimo življenje, ki ni naše. Mi živimo kolektivno življenje. In danes, ko pogledamo kolektivno, torej statistiko, večina ljudi umre za rakom, večina ljudi umre za kapjo. Vedno za nekim boleznjo, ki je posledica stresa. Stres pa si povzročamo mi sami s temi mislimi, s tem pomenom, ta strup. Zato, dragi prijatelji, vzamite si čas zase, poglobite se vase, ugotovite, kaj vam všeč, kaj vam ni všeč, odpustite, odpuščajte vsem ljudem na svetu, ker je za vas dobro, ne za njih. Delajte to, kaj vas veseli. In se veselite življenja. Vse je v naših rokah. Vse. Čisto vse.